takole. Princip Meet Technology v bistvu zajema vse metode, kar jih človeštvo pozna oziroma kar se je srečalo z njimi, s tem, da je ta princip dejansko razdelan znanstveno, tako da imamo vse dokazano črno na belem in vse se tudi da čutiti, pravi celotno razumevanje nas samih ljudi, kako funkcioniramo, kdo smo, kako naročati temu, kar nas živi in kako vse skupaj potem tudi zmanifestirati za vsako sekundo svojega življenja. Prišel sem do tega v bistvu iz lastnih izkušenj. Seveda sem se srečal tudi z raznimi knjigami, z raznimi literaturami, z raznimi zdravilci, bioenergetiki in tako naprej. Ampak moram povedati, da tam nisem dobil nobenega pravega znanja, s katerim bi si lahko kaj pomagal ali pa da bi karkoli bolj razumel, ali pa da bi si sestavil neko celoto, neko resnico, nek temelj. Tako da sem vse v bistvu prišel iz lastnih izkušenj. Te izkušnje so bile v bistvu že od samega otroštva, zato se danes držim, da čisto vsaka stvar, ko pride v našem življenju, je s zelo velikim razlogom in nobena stvar ni brez razloga. Čisto vsaka malenkost, ko se nam zgodi, ima res neko težo od zadaj in prej kot slej tudi srečamo to idejo v svojih mislih ali pa se nekam zadrži ta sestavljanka potem iz neke izkušnje, vidimo, da vsaka malenkost nas uči in nas nadgrajuje. Vedno imam eno in isto vprašanje, kako narediti, da bo zadeva še boljša, kako narediti, da bo še hitreje, kako narediti, da bo to še bolj 100%, da bo bolj dolgoročno vse skupaj še, oziroma kako še bolj pravilno razumeti to celoto. Predvsem se mi ta vprašanja skozi pojavljajo, oziroma kako razumeti sebe še bolj, ali pa mogoče še bolj, če grem še bolj v globino, še bolj v jedro, če smo mi res vsemogočni, kako doseči to točko. Ja, Bog je tisto orodje, s katerim lahko vse naredimo, vendar brez nas, brez računalnika, ki naroča, kako in kaj narediti, žal ni nič. Bog sam ne bo naredil nič, Bog je v bistvu samo en velik program, gre se za kontejnerizirano polje z polno elementi, kateri nosijo določene podatke oziroma vsa znanja, ki so tukaj na tem planetu, se pravi od nekih rastlin do živali, do ljudi, vse to je v tej energiji. Zdaj, to marsikdo ne razume, zato bom dal čisto enostaven primer. Zdaj, če bi bil kje Bog, ki bi imel usmiljenje, tako kot ga predstavlja recimo cerkev ali pa vse ostale religije, kar je zame izredno velika napaka in je izredno zmotno, ali pa bi rajši rekel, največja napaka v človeštvu, ki je lahko človek dovolil, so te religije, katere predajajo znanje oziroma delijo znanje, s katerim si človek dejansko ne more pomagati popolnoma nič. Lahko pa seveda človeka spraviš v ta položaj zelo hiter, to tako, da daš pametnemu človeku napačno znanje in mu predstaviš, kot da je to pravilno znanje. Zaradi tega neznanja oziroma te nevednosti oziroma napačnega zaupanja človeka, pač človek verjame, da je lahko nek človek služabnik Bogu. Nihče pa ne razume, da Bog v resnici ne potrebuje nobenega služabnika, ker če razumemo, da ta zadeva lahko naredi vse, kar si mi zamislimo in občutimo, zakaj bi sploh potreboval nekoga. Tako da to morajo pač ljudje prvo samo osnovo razumeti, kaj Bog je, in pa tudi, kaj je stvarnik. In tega nikakor ne smejo mešati. Se pravi, Bog je energija, katera nosi vse podatke vsega živega, kar je tukaj. Stvarnik je pa oseba, katera je ustvarila DNK, ki je v našem telesu. In ta DNK potem regulira tudi, se pravi, celotni računalnik ali pa naše somatično telo, auro, če želite, ali pa energijo, katera pa narekuje potem delovanje fizičnega telesa. Tako da tukaj morate iti po vrsti in nikakor ne smete spuščati ali pa upati, da se bo stena premaknila, ker lahko gledate v steno leta in leta, pa se stena ne bo premaknila, dokler ne boste ugotovili postopka, kako naročiti, da boste lahko zmanifestirali nekaj oziroma nekaj spremenili v tem prostoru in času, v katerem mi živimo. Dokler imate vsa predhodna znanja, ki ste si jih nabrali od teh zdravilnih principov ali pa od raznih karmičnih zadev, meditacij in tako naprej, potem tako ne boste prišli nikamor. To je čisto osnova. Prvo morate začutiti sebe, svoje elektromagnetno polje, razumeti, kaj to je. Potem morate čutiti elektromagnetno polje, v katerem živite
In potem se še lahko zgodi prva, da prava 100% manifestacija, ko boste to razumeli, in takrat, ko se bo zgodila prva prava manifestacija, boste šele začutili, kdo ste. Zato pa je potrebno poznati vklop telesa, se pravi, tukaj gre za povečanje elektromagnetnega polja, da smo sploh transparentni za to okolico, kateri naročamo. Če ne, so takoj ti podatki vsaj 50% manjši zaradi našega valovanja. Ko to dosežemo, potem tudi spet dobimo to svojo celoto človečnosti nazaj in takrat smo spet človek. To pomeni, da res funkcioniramo iz našega temelja, to so naše misli in občutki, ki pa prihajajo vse iz te celote, v kateri živimo. Tako da ustvarite eno vibracijo, vizijo, hologramsko, to je ena vibracija, in pa drugo lingvistično, se pravi čustveno, tekstovno. In ko te dve vibracije združite v eno nit, se pravi v eno vibracijo, to potem določeni eksperimenti so pokazali tudi čudovite melodije, zelo podobne kot so rastline v naši okolici. In ko ta vibracija zazna čas, v katerem v resnici obstajamo, ali pa samo realen čas, v katerem je zdaj, in samo zdaj tudi obstaja za nas in tudi za naš DNK, takrat bo možno 100% manifestacija. Seveda so pa tukaj zdaj spet te nivoji, se pravi, sama kvaliteta vizije in kvaliteta občutkov je zelo pomembna. Zdaj nekdo, ko bo zaprl oči, pa bo videl recimo vse, kar se zdaj dogaja v tem našem svetu zdaj, pa bo to lahko podoživel s zaprtimi očmi, to je odlična vizija. Zdaj teh vizij je seveda več nivojev, in te vizije in občutki morajo biti seveda na najvišjih možnih nivojih. Se pravi, vizija mora biti, kot je realno tukaj v tem prostoru in času, in občutki morajo biti na maksimalno najvišjih možnih nivojih, ko ste jih vi tudi že tukaj doživeli nekoč. Se pravi, najvišji možni euforičen občutek sreče, ki ste ga vi tukaj doživela, tako boste lahko svoj DNK zagnala, da se bo ta vibracija iz spomina, ko ste vi že doživela to srečo, ponovno zgodila ta vibracija, in potem imate tukaj še srečo, sočutje do nekoga, hvaležnost do vsega tega, in ko spravite vse te vibracije na najvišjo možno točko, takrat potem to človek občuti bi lahko rekel, nekakšen vliv energije, in tudi vse knjige, ko piše, ko čutite vsak nanodelček svojega telesa, to je ta občutek, in ta vibracija v bistvu potem, se pravi, na našem sematičnem polju spreminja tudi drugo sematično polje, ali pa v tem primeru za samo pomoč sam svoje. Ne se spominjati negative nazaj, pa potem iti v preteklost, pa negativo prenesti v sedanjost, ker ste še enkrat si povzročili problem. Rajš pejte nazaj v negativo, takrat, ko ste doživeli, podoživite to še enkrat, če že morate, probajte to videti pozitivno, ker ste to preživeli in to je čudovito. In hvala Bogu je že minilo vse skupaj to, tako da ne rabite biti več v tistem polju, rajš to razumite, preneste pa sem pozitivne stvari, kako ste bili močni, da ste to lahko preživeli, in probajte iz tega videti stvari pozitivne, da jih ne boste več ponovili, kar ste pač takrat narobe naredili. Ker vendarle se gre za nadgradnjo, se pravi, moramo iti naprej, in tisto, kar se je zgodilo, ne moramo več spreminjati nič. Lahko se vsem vračamo s spominom nazaj in si kvarimo zdajšnji DNK. Nič drugega. Če pa gremo nazaj, pa to vidimo pozitivno, pa pridemo nazaj v ta prostor in čas zdaj pozitivni, s temi izkušnjami, ki smo to preživeli, je pa to popravek našega DNK-ja. Ker zdaj pa razumemo zadevo in nas več to ne bremeni. In zaradi tega potem občutimo tudi sproščenost in normalno potem lahko naredimo spet korak naprej. In za vsako stvar, ki se nam je negativno zgodila, negativna, je naša pozitivna izkušnja. Nič drugega v resnici. In če bi zdaj vsi videli svojo preteklost tako, bi bil svet že jutri čisto drugačen, kot je danes. Zato morajo to ljudje čisto drugače gledati in znajte se vseh knjig, ki jih imate o karmah, o negativah in tako naprej. In vse te karmične obrazlage in te energijske tvezenja so tako zgrešena, da normalno, da bodo zdaj nekoga, ki ima samo eno znanje ali pa dva znanja, nikakor ne morete iti iz tega okvirja ven. Zato je tukaj potrebno imeti res ogromno znanj, se pravi od metalurgije, kemije, fizike, matematike, narave, ampak ne te, ker smo se učili v šoli. Zato sem isto zelo hvaležen, da nikoli nisem maral šolskega sistema in da se ga nikoli niso mogli tako ukviriti, kot sicer ukvirjajo na milijone ljudi. In to je čudovito in zato tudi celo mogoče en nasvet,
Ne držite se tega, prav kontra delajte vse in boste videli, kako bo začelo življenje iti čisto drugače. Samo najti moramo tisto pravo vprašanje v sebi in to je, zakaj v resnici sem se tukaj rodil. Kdorkoli je prišlo do tega, da je tukaj zato, da bo hodil v šolo, da bo na koncu dobil diplomo in dobro službo, je to največja napaka. In ko bomo iz tega izstopili ven in sebe začutili, takrat bo naš temelj popoln in boste videli, da boste v resnici imeli takrat vse, ko si ne boste želeli ničesar več in ko ničesar ne boste imeli. Takrat boste imeli popolnoma vse in to je samo vi. In to je vse, kar tudi v resnici potrebujemo. Nič drugega, ne. To pa zgleda potem tako, da ko enostavno človek, vsi smo že bili na tleh in vsi smo se mogli iz tega dvigniti. In to so naše prave izkušnje. In takrat, ko bomo ostali brez vsega, bomo videli, da imamo v resnici vse. Se pravi, vse želje se nam bodo izpolnile takrat, ko si ne bomo želeli več ničesar. Zelo enostavno. Ko ne boste se več vračali v prejšnjo sekundo, pa hoteli rešiti te težave, in ko ne boste več planirali za naslednjo sekundo, ker ne veste, če boste v njej. Se pravi, ko boste obstajali samo v zdaj, brez strahu, brez česarkoli, takrat boste dosegli to točko. Mi dva so zdaj v tej sekundi. In zdaj v tej sekundi se mi dva pogovarjava, kar se pogovarjava in se ne obremenjujemo za naslednjo sekundo. Se pravi, naslednja sekunda bo točno takšna, kot mora biti. Čim bomo mi dva želela spremeniti nekaj v naslednji sekundi, pomeni, da želijo mi dva regulirati program, kateri naj živi. To je pa nemogoče. In tukaj se začnejo ti prvi problemi. Takoj, ko se začnemo obremenjevati, primer. Kaj bo jutri, kako bom šel jutri v službo in kaj bom jutri v službi delal, pomeni, da sem si uničil to sekundo. Ker nisem več v tej sekundi, ampak že živim v prihodnosti. In ta prihodnost ne mora funkcionirati, ker ta prihodnost obstaja samo v kvantnem svetu, ne pa v tem prostoru in času. Zato se to tukaj ne more zrealizirati, niti ne zmanifestirati. In potem naše želje trajajo dneve, tedne, mesece, leta. In se nikoli ne izpolnijo. Če bi se pa mi počutili, jutro bom šel v službo recimo in moram biti razbremenjen, moram biti vesel in srečen in da se že zdaj tako počutim. In bom ta moment probal zadržati, seveda bo jutrišnji dan točno takšen, kakršen je ta sekunda zdaj. Razumete? Se pravi, to je to delovanje, to je to valovanje, ki ga se pravi tudi dajemo. Meni osebno je vseeno, kaj se bo čez eno sekundo zgodilo, oziroma vseeno mi je, ali bom še naslednjo sekundo ali ne. Ker jaz sem to že doživel. Jaz sem imel polno planov, jaz sem šel samo na poizkusno vožnjo in kar naenkrat mi je nekdo prečrtal pot in tukaj bi se lahko zame tudi življenje končalo. Zato zelo dobro poznam to polje in to polje je najboljše, ko nimaš nič in si samo zdaj zadovoljen s tem, kar imaš zdaj in kar si naredil do zdaj. In biti hvaležen za to. In to je to stanje zdaj. Se pravi, ničesar si ne želim, ničesar ne pričakujem. Edino, kar je, moram čutiti v sebi ljubezen, iskrenost in pa sočutje do vsega, do vsakogar. In to je vse. To je to stanje. V mojem primeru je v bistvu vse, kar imam same materije v tem življenju, je samo posledica dobrega dela. Dokler sem se jaz v svoji mladosti obremenjeval s prihodnostjo, kako bom imel hišo, kaj moram narediti, da bom imel hišo, hiše ni bilo. Ko sem pozabil na te želje in sem začel delati samo še dobro in sem se obremenjeval, ali sem naredil res dobro terapijo, ali sem nekomu pomagal dovzeti tisto bolečino, ali je zdaj zadeva takšna, kot mora biti. Se pravi, samo raziskovanje tega, kar me živi in s tem, čimer delam, me je odpeljalo stran od te materije in vsega in seveda, zaradi dobrih rezultatov in vseh teh posledic dobrega dela je bila posledica tudi denar. Tako da to v bistvu ni niti bil noben plan, niti ne načrt, se pravi, hiša ni obstajala v moje viziji v prihodnosti, ampak je enostavno prišla sama po sebi. Tako kot avtomobili, kot denar za položnice, hrana in tako naprej. Vse se potem to avtomatično odvija. Nisem pa več osredotočen na to, kje bom zdaj zaslužil denar, da si bom lahko šel kupiti avto, hišo ali pa da bom šel lahko v trgovino si kupiti hrano, ampak samo z dobrim delom, s tem, kar me živi. Da delam čim več s tem, kar me živi. In tukaj sem zgubil, se pravi, vse ostale skrbi. Imel sem samo eno skrb, kako narediti čim boljšo terapijo in kaj bom naredil naslednjič, da bo ta še boljša. To je vse, kar sem razmišljal. Evo, čisto iskreno. Ja, to se pa tudi jaz sam veliko s tem vprašanjem ukvarjam.
Ker če dobro pomislite, ne, kar sem prej povedal, če je že vse po nekem programu, ne, potem pomeni, da je že vse nekdo zapisal, kako in kaj se bo zgodilo. Ne. Tudi jaz se ogromno ukvarjam s tem. Ne. In če smo čisto realni, ne, mislim, da tukaj, če vse laufa po tem programu, tukaj ni niti nobene svobodne volje, ampak je program, ki zahteva nadgradnjo. Se pravi, nekdo je nad tem, vsem skupaj, ne, in vse to je kontrolirano in vodeno, tako da ne vem, koliko svobodne volje v bistvu tukaj imamo. Je pa čudovita stvar ta, da ne glede na to, da pač razumemo, da mogoče ni tako, da imamo res svojo svobodno voljo, ne, da še vedno lahko reguliramo svoje čustva, svoje misli, svoje ideje in tako naprej. Mi to so zdaj v tem trenutku in času, ne? Ampak vse, kar se zdaj dogaja, se je enkrat že zgodilo in še enkrat se bo zgodilo. In to je samo zato, zaradi tega programa, zaradi te same nadgradnje. Ne? In potem tudi recimo se nekdo spomne, ne, kot déjà vu, ne? Jo, to sem pa že doživel. Ja, seveda si in zdaj si še enkrat se bo to zgodilo, ne? Če ne še 200-krat, ne? Ali pa milijonkrat. Ne? Tako da ta program konstantno laufa, ne? In tukaj je ta svobodna volja, bi rekel, kar izključena. Ne? Tukaj se gre dejansko za neko pot, ki je že nekdo postavil, zdaj samo čaka, kdaj bomo prišli na to, da bomo videli, kar smo naredili in lahko naredili korak naprej. Ne? Ja, želje prihajajo bolj iz našega ega, ne? Ker v resnici ne potrebujete popolnoma nič. Ne? Zdaj morate se spomniti tega polja. Ne? To polje so ste najlažje spomnili, ker ste bili fajn bolni. Kaj ste takrat si v resnici želeli? Samo da nekdo odpre vrata pa reče, če potrebujete kozarec vode ali pa da veste, da je nekje nekdo in nič drugega, ne? In takrat ste bili seveda v pričakovanju, kdaj se bo ta bolezen odmaknila, ne? Se pravi, kdaj bo stanje šlo na boljše, ne? To je pričakovanje. Želja pa je, da bi bili zdravi, ne? Ampak želja se ne bo nikoli zmanifestirala, ne? Ker to prihaja iz ega in to so naše stvari, ki nas pulzirajo iz nekih materialnih zadev ven, ker sam človek v osnovi nima nobenih želja. Ne? Nobenih želja. Imamo pa pričakovanje. Kaj se bo zgodilo? Ne? Kaj se bo zgodilo zdaj v tem trenutku? In to je to pravo polje. Ne? Ko to razumete, ne? Takrat bo tudi vse začelo malo drugače laufati pa v našem življenju. Ne? Vsak si želi imeti primer zdravega otroka. Ne? In potem, ko otrok zboli, kaj se zgodi? Ker naenkrat postane pričakovanje, kdaj bo ta bolezen izzvenela. Ne? In potem damo recimo otroku, ne vem, nek naglesin ali pa nekaj mu damo in potem kaj delamo? Pričakujemo. Ne da si želimo, da bo on zdrav, ampak pričakujemo, kdaj bo to izzvenelo. In zaradi tega pričakovanja vi dejansko spreminjate DNK. Tako na sebi, tako na drugem. Ker ko date vi otroku zdaj, ali to naglesin, ali je pa to placebo, en bonbon, pa mu rečete, lej, čez 5-10 minut ti bo že začelo biti boljš, oziroma ti je že zdaj boljš, takoj, ko ga boš pojedel. In kaj se zgodi? Mi začnemo pričakovati izboljšanje. In to je ta vibracija, to je pričakovanje, ki pa spreminja našo realnost. Želja, to je pa tako zakomplicirano, da boš se sploh ne ukvarjal s tem. To je ustvarila naša okolica, to je ustvarila naša družba, naši sosedje, naše televizije, naše radije, naše oči, ki so videli, kar se svet, kar je zlato in tako naprej. Ne? Od tukaj to prihaja, ne? Od nikjer drugje. In te želje, ne, so največja napaka človeštva. In vsak si želi. Ne? In potem hodimo, recimo, sem primer, po trgovinah, ne? In nekaj vidimo tam v izložbi, ne, ki se nam za svet, nam je všeč. In konc, in ta program laufa nas, in to so te želje, ne? Zaradi tega sem rekel, ko si ne bomo želeli ničesar več, takrat bomo imeli kar naenkrat vse. In to je tako težko razumeti in tako naprej, ampak to človek razume takrat, ko dejansko ostane brez vsega, takrat je to najboljše polje, ne? In potem, ko kar naenkrat spet dobi vse, takrat vidiš, da potem, ko imaš vse, ne, da imaš v resnici samo en kup problemov, nič drugega, ne. In potem imaš milijon evrov, ne, to pomeni milijon problemov, ne milijon evrov v resnici. In potem si ti šele zagrenjen in obremenjen s stvarmi, katere sploh niso naša stvar. In to je ta zgodba, v kateri si mi vsi vrtimo. In zaradi tega šole, da se potem izšolajo, da lahko gremo v dobro službo. Dobra služba je dober problem v resnici. Dober avto je dober problem. Velika, draga hiša je velik, drag problem. Nič drugega v resnici, ne.
Kdo je v resnici najbolj srečen? Tisti, ki ima najmanj. Tisti bo imel tudi zelo, zelo enostavno vprašanje, ne bo zgubil milijon evrov in ne bo razbil avto za 300 tisoč evrov, recimo. Ne? Ampak za njih je največji problem tudi, ko bo svojega klienta ruknil malo v blatnik, ker pa ne bo imel 50 ali pa 100 evrov, da bo šel lahko tisto popraviti. Ampak razumete težo teh problemov. Zato so milijonarji toliko bolj obremenjeni ljudje, kot pa recimo nekdo, ki nima nič. Ne? Ampak ti, ki nimajo nič, bodo veliko bolj živeli in veliko manj bolezni imeli, kot pa tisti, ki ima ogromno. Ker ima ogromno problemov in ta, ki ima ogromno, konstantno živi usporedno z pravo realnostjo. In moram povedati, da res nisem imel nič, elektriko so nama izklopili. Ampak pogledajte, tako velika negativa, ko so nama izklopili elektriko, za 3 mesece so bila brez elektrike, s prejšnjo partnerko, sem jaz tudi truda vložil v to, da bi imel elektriko iz nekega generatorja, ki bi ga uspel sam narediti, da bom danes 5 sistemov pripetil mobila oziroma 5 sistemov generatorjev, za katerega ne rabite vložiti 1 cent, pa imate energije, kakor želite. Na kar sta zadnjo tehnologijo, s katero so se tudi ukvarjali dobrih 10 let, imate lahko energije več, kot je ima 5 elektrarn Krško in to je tudi ta tehnologija, o kateri govori Nikola Tesla, to je 369, Flora, Vlaj, Svastika in tako naprej. Gre se za, temu rečemo tudi kamen, stone. To je pač tehnologija, katero vidite danes na nebu tudi. Prav zaradi te tehnologije in tega znanja se v bistvu vse tudi dogaja v tem sistemu. Ne? Ker če bi imeli to tehnologijo, bi bil človek popolnoma razbremenjen, popolnoma osvobojen vseh teh tenzij, službe, denarja, hrane in tako naprej, zdravja. In prav to vlade ne želijo, da se to pač razdeli med ljudi, oziroma mora priti nov svetovni red, s katerim bodo potem lahko dosegli to kontrolo te tehnologije. Ne? Drugače gre tukaj tudi za zelo nevarno tehnologijo, to sem tudi sam mnenja, da je pravilno, da te tehnologije nima vsak, kajti morate imeti celotno znanje, to prvo je seveda, kdo ste vi, potem šele kako v resnici deluje narava, šele takrat boste lahko razumeli, kaj ta tehnologija je in zakaj je. Seveda, takrat, ko nisem imel ničesar, so hodila recimo tudi potem po hrano si, ker nisem imela tudi kaj jest. Nimam kaj drugega, kot da povem čisto resnico, ne. To so bili res težki trenutki, ne. Ko dejansko človek nima za pol žemeljca, kaj šele za celo žemeljco, ne. In to so res grozni trenutki, ko si 2-3 dni lačen. Ali pa ko ne moreš luči prižgati, ali pa ko si ne moreš vodo v bojlerju si gre, da bi se normalno stošeral, ne. Jaz to polje zelo dobro poznam. In pa poznam potem polje, ko imaš, ne vem, kar naenkrat pa, ne vem, 500 tisoč evrov. In to je bila tudi moja študija, ne. Kaj se je tukaj zgodilo, ne? Ko sem jaz prišel do tega, da sem lahko imel vse, kar sem si zaželel in te stvari kupil z denarjem, ne, sem videl, da za vsako stvar, ko sem si jo kupil, za vsako stvar, ko sem jo prinesel domov, ko sem v njej videl nek bliž, nek zadovoljstvo in tako naprej, je bilo manj mene. Jaz sem se vedno več potem ukvarjal recimo s svojim avtomobilom, ne pa s sabo. Bolj sem se ukvarjal z avtomobilom, kot pa z postopkom terapije, kako bi lahko naredil še boljše, kako bi lahko še bolj zvizualiziral ali pa združil te vibracije v eno, ali pa kako bi še bolj ustvaril neko vrtilno količino kvantiniziranega polja, da bi ga še bolj čutil in jaz in neka druga oseba. Ne? Se pravi, vsaka materija, ki je prišla v moje življenje, mi je vzelo del mene. Zdaj, tukaj so se začele potem tudi dogajati razne stvari na samih čustvih. Tukaj je prišla neka razdraženost zraven in tako naprej. Ne? No, zdaj na koncu sem ugotovil, da seveda, ne, ko ti spoznaš enkrat bistvo, kar tebe živi, resnica vsega, kar tukaj obstaja, in ko začneš s tem delati, potem ti tega več ne moreš pustiti. Ker ko ti spoznaš to resnico, spravi, si prišel do neke nadgradnje, ne moreš zdaj to nadgradnjo podrti in iti nazaj v tisti svet, ki si bil prej, ker ta svet v resnici sploh ne obstaja in je zlagan. In je zlagan samo zato, da ubija to, kar je resnice v nas. In to je ta problem. In zdaj sem tukaj, ne, na tej točki, ko imam res en kup parcel, en kup hiš, en kup avtov in tako naprej, ne, da grem nazaj na minimalizem. Zato sem si tudi
eno čudovito parcelo nabavil, kjer imam 3 izvire pitne vode, čisto samem, res v naravi in tako naprej. In danes sem si bom tudi uredil svoj kotiček, kjer bom spet živel v naravi in sebe in nič drugega. Nobene materije ne potrebujem nobenih granitnih zadev ali pa kakršnih koli zlatih pozlačenih stvari, tako kot to cerkev propagira. Ampak res rabim samo sebe, mogoče zvok ptic, vode, kamna, listja, vetra, sonca, modrega neba in to je vse. In ko bom to dosegel spet, ko bom spet šel nazaj v tisto polje, zdaj prav iščem polje, ko ne bom imel nič, takrat vem, da bom spet v celoti najdel sebe in bom spet, mislim, da lahko zažarel še na višjem nivoju, kot sem zdaj. Vsak dan, ko se zbudim, imam spet novo vprašanje, kako bom danes naredil to tehnologijo še boljšo, da bo ljudem še bolj razumevajoča in da bo še bolj lahko vsak vzel to kot svoje prvo znanje in ga tudi delim naprej, da se ostali to potrebujejo. Marsikatere civilizacije, ki živijo okrog nas, to je tudi dokazano, da smo le na parih kontinentih in to zelo majhnih napram ostalim, ki so okrog nas. Prav tega tudi vlada ne želi, da bi to ljudje spoznali. Oni v bistvu konstantno kontrolirajo naša somatična polja in če bi nekdo recimo prišel do tega znanja, da bi lahko to maso, v kateri živimo, bil nekdo sposoben uničiti, bo tudi v momentu potem uničil tudi on. Zato je to vse kontrolirano in vse pod kontrolo. Dokler nekdo drži sistem s temi pogoji in s tem znanjem, s tem šolskim sistemom, bo to zelo težko premagati in dolgo bo, tudi moje mnenje, dolgo bo sem eden z mezinčkom igel od teh, ki vodijo ta sistem, bomo zelo težko prišli iz tega ven. Ker veste, da potem vlada ima svoje roke, to je policija, vojska in tako naprej, inšpektorat in tako naprej, in oni s tem zaverajo, se pravi, naše tisto realno delovanje, se pravi, nas samih, resnico nas, to se zavera s temi organi. In Sonce in Luna so objekti, kateri s svojim elektromagnetnim poljem ustvarjajo premikanje določenih, se pravi, samega kvantnega prostora in s tem potem tudi premikanje vsega živega, kar je tukaj, se pravi, samega elektrona in tako naprej. Ne vem, kaj naj vam povem v to smer. Lahko vam povem, da kar se učite v šoli je zlagano, to ni res. Sonce ni tako daleč stran in sonce ni tako veliko, kot govorijo, da je. Tudi Luna ni tako daleč stran, kot govorijo, da je, in tudi Luna ni to, kar jo predstavljajo, da je. Modro nebo pa daleč do tega, kar govorijo, da je, se pravi, odsev svetlobe, vode in tako naprej. Vse veste, da je voda prozorna v resnici, alge so zelene, ker pa je v zunanjem obloku, bom rekel, Zemlje, objekt, ki je modre barve in seva tudi to, ko je obsvetljen z določenim elementom, pa vidimo mi potem modro nebo. Tako da modro nebo nima popolnoma nič veze s tem, kar je tukaj na tem planetu, ampak ima, kar je izven tega, kar vi poznate. Kdaj boste spoznali ta svet? Takrat, ko boste spoznali, kako raste drevo v resnici, takrat, ko boste razumeli, kaj je narava, takrat, ko boste razumeli, kaj je CSE efekt in takrat, ko boste razumeli, kaj dela skarabej na piramidah. Tik pred tem spet, tik pred tem, kar se je zgodilo že 4-krat. Tik pred tem, kar se je zgodilo že 4-krat, mora se ustaviti to razmišljanje oziroma mora se ustaviti ta nečlovečnost, da bo lahko zaživela spet tista prava človečnost. Vendar moramo pa tukaj spet razumeti, se pravi, delovanje same narave in pa delovanje ljudi oziroma tistih, ki ne želijo, da postanemo ponovno ljudje. Tako da tukaj morate imeti res znanja malo večja, kot si lahko predstavljate, in tudi razumevanje mora biti malo na višjem nivoju. Zdaj to ne boste dobili niti z meditacijami, niti ne z diplomo, ampak enostavno z raziskovanjem tega, kdo v resnici ste in raziskovanjem tega, v komer živimo. Ja, kot sem povedal, zelo kruti časi so že zdaj
če seveda jih tako vidite, ne, oziroma če razumete zdaj to celoto. Ne. Če zdaj ne bi razumeli tega, kar razumem jaz, je za vas življenje precej lažje. Ne. In tukaj potem tudi ni teh tenzij in tako naprej. Ne. Če pa greste iz tega razmišljanja, ker sem jaz, ne, pa da vam malo pomagam, je bilo v letu 2019, sem še sam slišal po radiju, ki so povedali, da so farmacevtske združbe sporočile, da jim bo uspelo do leta 2025 razčlovečiti človeka. Zdaj o tem se ni noben več kaj veliko spraševal, niti ne vejo, kaj bi sploh s tem, kaj pomeni zdaj razčlovečiti človeka in tako naprej. Ne? Potem takoj zatem se je pa začel in razne te bolezni in covid in vse te stvari, ki so se dogajale. Ne? Potem pa tukaj ne vem. Mislim, da ne bi smel noben pozabiti tega, kar je bilo povedano in tudi, da bi se moglo to malo bolj osredotočiti in si postavljati ta vprašanja vsakodnevno, kaj to pomeni, da jim bo do 2025 uspelo razčlovečiti človeka. Ne? Kot vidite, kaj se dogaja, dogaja se to, da je bilo tukaj en kup ustrahovanja, en kup bolezni, en kup smrti je bilo, en kup medicinskih fenomenov, ali kako naj temu rečem, ker naenkrat je medicina šla gor in je edina varianta, ki lahko reši te stvari, pa po drugi strani v medicino nisi mogel iti več, ker je bilo vse zaprto, tako da so ostali ljudje dejansko brez pomoči. Drugega kot tega, da so jih dali na respiratorje, zdravil ni, proti temu bilo in tako naprej. Ne? Veste, kaj se je dogajalo in tukaj je tudi ogromno ljudi umrlo. Zdaj, kakšna prelomnica je to? Mislim, da ne rabim niti kaj veliko razlagati. Ne? Saj vidite sami, kam vse skupaj gre. Ne? Kako so se postavili zakoni, da se ne sme ustrahovati ljudi. Ne? Istočasno pa oni povejo, da je tam se to zgodilo, da prihaja nov virus, da prihaja tako naprej. Se pravi, to so prav tako ustrahovanja, ampak samo iz strani vlade. To je dovoljeno, iz strani ljudi, da bi pa nekaj sami povedali in tako naprej, pa ni dovoljeno. Ne? Zato mislim, da je tukaj res potrebno zdaj, da ljudje enostavno odprejo oči in začnejo prvo videti sami sebe in takrat se bo še lahko zgodil nek premik naprej, no? Nek korak naprej. Iščemo vse principe, ki bi bilo možno zmeriti čim več efektov ali posevov našega somatičnega polja oziroma vibracijo, ki jo ustvarjamo takrat, ko ustvarjamo vizijo oziroma občutke. Ne? Se pravi, te vibracije je potrebno izmeriti, jih določiti, če bi se dalo jih videti s kakršnimi koli aparaturami, bi bilo pa še posebej dobro. In pa istočasno, spet zdaj, ne, naprej tukaj, se nadaljujejo te študije. Se pravi, eno sematično polje v določenem vremenu, v določeni vlagi, v določeni temperaturi. Dva sematična polja skupaj, se pravi z vmesno maso kvantiniziranega prostora, spet te meritve in pa meritve potem sevov iz naših oči, ker naše oči so v bistvu usmerjevalniki elektromagnetnih polj, ki prihajajo iz naših točk. In tukaj je spet potrebno meriti potem, se pravi, seve elektromagnetnega polja, ki prihaja iz oči. Seve elektromagnetnih polj, ki prihaja iz samih točk, od kjer izvira energija. Te točke imate prikazane, kot je bil Jezus prikazan, ki nikoli ni bil v resnici pribit. Točke, kjer naj bi bil pribit, tam izvira energija ven. Te točke, da se potem meri. Potem se mora meriti tudi točka, se pravi, srčne čakre, tretjega očesa in tako naprej, se pravi, točka hipofize in tako naprej. Kaj se zgodi, ko je vizija popolna, ali pa kaj se zgodi, ko iz vizije vzameš nekaj ven. Koliko časa traja program, ki ga naročiš, recimo, ko naročiš list, ko naj se zavrti, koliko časa zdaj ta podatek potuje po tej masi, da se dotakne materije in dejansko naredi ta premik list, kako ste si vi zamislili. Zdaj iz nekih mojih osnovnih meritev in tako naprej, ko smo delali, lahko ta podatek potuje po tej masi tudi recimo 48 dni ali več. Ne? Jaz iščem program oziroma tehnologijo, katera bi spremenila zadevo v momentu in to 100%. To iščem. Zdaj sem prišel do nekje tega nivoja, da sem prišel od 60 pa do 100% nekje. Tukaj vmes variram, ne? Ampak vsak, recimo, ko ima neko težavo z bolečino, primer, ali pa kakšne takšne lajše, je od 60 do 100% rezultat v trenutku, se pravi, govorimo o 1 do 5 minut nekje. Ne? Tukaj moramo vedeti, da imamo vsi enak cilj, ne? Nimamo zdaj vsak svojega in tukaj smo v bistvu vsi poslani z enim namenom. Ne?
In to je to, kar sem že tudi prej povedal. In dokler se to ne bo zgodilo, tudi noben nikamor ne bo šel. Se pravi, tukaj smo se rodili s tem razlogom, da boste spoznali prvo sebe, kaj smo v resnici, kaj nas živi in v kom živimo. Potem naslednji korak je, kako s tem komunicirati, da nam zmanifestira vse. Potem pa moramo tukaj, ko ta nivo dosežemo, da se nam bo zmanifestiralo vse, seveda to trenirati. Te manifestacije. In ko bomo mi dosegli ta nivo, da bomo lahko zmanifestirali vse, kar si bomo zamislili v trenutku in da bo ta manifestacija 100%, takrat smo mi pripravljeni potem za nov nivo. Ta nov nivo se bo zgodil potem po smrti. Zato, ker vsi, ko pač umremo, ko naše somatično telo zapusti fizično telo, je to ta energija izolirana, ki je, in potem, če ima ta energija vsa znanja, bo tudi vibrirala na drugem nivoju in s to vibracijo bo ona potem šla v drugo sfero. In tam so druge energije oziroma drugačne elektromagnetna polja, drugačne barve, drugačne vonjave in tako naprej. In tukaj se mora nadgraditi, se pravi, naše somatično polje, da bomo sploh lahko sposobni tam razumeti te nove stvari, nove barve, nove vonje in tako naprej, in da bomo potem tam se spet nadgrajevali naprej. Dokler pa bomo tukaj v tem živeli, kar zdaj živimo, bomo pa tukaj umrli in se ponovno rodili nazaj. In ponovno rodili nazaj in ponovno. Zato tudi, recimo, jaz sem se ukvarjal, kot sem že povedal večkrat, 7 let sem se ukvarjal tudi s hipnozo in zelo dobro poznam regresije in vidim, kako lahko nekatere ljudi vrneš tudi za 500, 600, 700 let nazaj in oni se spomnijo vsakega detajla, vsakega detaljčka in to je to. In zdaj, kaj si tam dosegel, ja, tam znanja tega ni bilo v tej meri, kot bi moglo biti, in normalno se je ponovno rodil v tem prostoru in času, samo v drugih letih. Tako da, dokler ne bomo dosegli tega razumevanja, kdo smo, v kom živimo in kako s tem komunicirati, ne bo šel noben nikamor tukaj. To je lahko, da se je zgodilo že včeraj. Za nekoga. Lahko pa, da se bo zgodilo tako, kot ste rekla, čez milijon let. Stvar je pa v tem, da je ta sistem tako narejen, da enostavno ne moreš kar tako izstopiti iz tega, razen če res ostaneš čist brez vsega. Takrat boš šele najbolj čas zase, da se sploh začel postavljati ta vprašanja. Do takrat, dokler imamo stvari, dokler se lahko usedemo v avto, se obujemo in gremo ven, skozi imamo neke druge misli, ki nas peljejo stran od te naše resnice. Drugače pa na koncu je potrebno samo narediti, ta sistem že obstaja. In kdorkoli se bori proti temu sistemu, je najbolj neumna stvar, ki je možno, da je. Nihče se ne bi smel boriti proti temu sistemu. Videti morate resnico, ki je že v nas. Mi že živimo v raju, ampak ga moramo videti tako. To je ta umetnost. In tukaj boste našli to resnico in sebe in potem se več noben niti ne rad boriti proti temu sistemu, ampak začnite živeti svoj sistem, ki ga že imamo, ki je že v nas. In znajte se sami, ker denar res ni prioriteta in položnica tudi ne. Verjemite, pustite vse skupaj primer in se začnite ukvarjati samo še sami s sabo in s svojimi najbližjimi. Predvsem pa sami s sabo. In držite se pregovora, živi in pusti živeti. To je zelo zakompliciran stavek, ker če nimate najbolj grenjih izkušenj, največje sreče v svojem življenju, niti tega ne boste mogli razumeti. Ampak še enkrat, živi in pusti živeti. Brigajte se zase in pustite vse ostalo okrog vas primer, ko boste sebe rešili, takrat bo rešeno tudi vse okrog vas.